Hvala lepa za besedo in lep pozdrav vsem, dober večer. Torej, moje ime je Jožef, to je moja žena Tatjana in prihajama iz Mengša. Midva sva poročena, koliko že? Ne povem. 21 let. 21 let pa pol. To zmeraj pozabim, zato me pol popravlja pa se mi smeji. Ampak nič za to, ne. Midva sva poročena torej toliko časa in gospod nama je v tem času dal 10 otrok. Po poklicu sem jaz metalurg, sem profesor na fakulteti za naravoslovno-tehnični fakulteti Univerze v Ljubljani. Že celih 20 let delam tam. Tatjana je specialni pedagog. Kaj še naj povem? Jaz prihajam iz Štajerske, to se sliši verjetno. Iz Ptujske gore, Tatjana pa iz Ljubljane, iz Šentvida nad Ljubljano. V bistvu spoznala sva se na enem romanju, ker sva popolnoma iz drugačnih okolij, bi se reklo, in potem po nekem času sva se poročila. Rad bi povedal samo še to, preden grem naprej, da pripadamo prvi skupnosti, neokatehumenski skupnosti iz Stolnice v Ljubljani. Neokatehumenska pot je pot znotraj cerkve in v bistvu živimo po krstni katekumenat. Mi dva sva na tej poti že kar čez 20, več kot čez 20 let in v bistvu ta pot pomeni živeti svoj krst, obnoviti svoj krst z nekim začetkom, to so kateheze, ki se dogajajo v župniji in pa potem z obnovo krstnih obljub in naša skupnost je v bistvu to celotno pot že dala skoz. Torej, nocojšnja tema je vzgoja za pravičnost v družini. Zdaj, zelo veliko bi se lahko govorilo o tem, o pravičnosti. Vendar se mi zdi ena stvar, tako tukaj nocoj, kot v svetu, kot pa v naši družini, da na nek način vsak ima svojo pravico. Če pogledamo zdaj, če pogledam sebe, imam drugačno pravico kot moja žena, drugačno pravičnost. Jaz stvari gledam na moj egoistični način, tako na eni otroci in tako tukaj, če bi se začeli pogovarjati o teh stvarih, bi verjetno vsak našel neko svojo pravičnost. Jaz se ne moram pozabiti tega, naš ta drugi sin, to je 8. otrok Marko, veliko krat reče, to ni pravično, to ni pravično. Ne? Kdaj se to zgodi, takrat, ko mu rečem, Marko, zdaj boš pa tamle posodo pospravil. To ni pravično, nisem jaz na vrsti. In to se verjetno dogaja v vseh naših okoljih, v vaših družinah, v najini družini, v službi, v ne vem, sosedski, kjer živimo. Torej imamo različna pojmovanja pravičnosti. In glejte, jaz bi nocoj začel to predavanje ali pa to srečanje. Ni mi všeč ta beseda predavanje, ker predavati moram v službi. Ampak nocoj v bistvu gre za srečanje. Mi dva dama svojo izkušnjo in potem boste verjetno vi dopolnili to, kar mi dva govorima. Rad bi prebral en odlomek iz Evangelija po Mateju. Ta odlomek prihaja iz govora na gori. To je 5. poglavje in sicer bom prebral prvo eno vrstico od začetka in potem še zadnji del, da ne bo predolgo. Torej, svetega Evangelija po Mateju. Povem vam namreč, če vaša pravičnost ne bo večja, kakor pravičnost pismoukov in farizejev, nikakor ne pridete v nebeško kraljestvo. Slišali ste, da je bilo rečeno, ljubi svojega bližnjega in sovraži svojega sovražnika. Jaz pa vam pravim, ljubite svoje sovražnike in molite za tiste, ki vas preganjajo, da boste otroci svojega očeta, ki je v nebesih. On namreč daje svojemu soncu, da vzhaja nad hudobnimi in dobrimi, ter pošilja dež pravičnim in krivičnim. Če namreč ljubite tiste, ki vas ljubijo, kakšno zasluženje imate? Mar tega ne delajo tudi cesninari? In če pozdravljate le svoje brate, kaj delate posebnega? Mar tega ne delajo tudi pogani? Bodite torej popolni, kakor je popoln vaš nebeški oče. To je Božja beseda. Torej, na nek način smo izbrala to besedo kot istočnico nocojšnjega srečanja, zato ker se mi zdi, da ta beseda govori o pravičnosti. Zakaj o pravičnosti? Ko sem prej začel, v bistvu imamo vsi različno pojmovanje pravičnosti. In jaz moram reči, da moja izkušnja po teh letih v cerkvi, v družini, pred družino kot fant sam z svojimi starši, moram reči, da edini, ki je pravičen, je Bog. Ni druge pravice. Druga pravica je zmeraj osebna, je sebična, je egoistična. In zato v bistvu je
razpravljati o pravičnosti v družini potrebno preko te besede, ki prihaja od Jezusa Kristusa. Glejte, jaz bi nocoj postavil pred vse nas eno vprašanje. Koga izbiraš? Barabo ali Jezusa Kristusa? Veste, da ta dogodek se je zgodil, ko so farizeji, pismouki, Jezusa Kristusa pripeljali v palačo Poncija Pilata na dvorišče. Noc sploh niso hoteli vstopiti, zato ker se niso hoteli onečistiti, zato ker so hoteli slaviti Pasho, praznovati Pasho. In Pilat postavi pred Žide, pred Hebrejce, Jezusa in Barabo. In to delamo tukaj za nas. Koga ti izbiraš? Jezusa Kristusa ali Barabo? Zdaj, prepričan sam, če bi rekel, da vsak odgovori, bi rekli Jezusa Kristusa. Tudi jaz bi verjetno tako rekel. Izbiram Jezusa Kristusa, ker bi govoril po svojem razumu, po tem, kaj pravzaprav ti razmišljaš o tej stvari. Vendar se mi zdi, da naša situacija pa veliko krat povsem drugačna. Ker gledajte, kaj se je zgodilo. Mi včasih si mislimo, Baraba je Baraba, tamen človek, ki je delal hudo in je bil zato kaznovan. Vendar ni situacija povsem enostavna. Pravi poročilo, da Baraba je bil človek, ki se je boril proti Rimljanom. Veste, da so Rimljani, rimska vojska, Rim je okupiral Palestino, je okupiral izraelsko državo. Torej so zatirali Izraelce. In v bistvu bi se reklo, je pravično boriti se proti tistim, ki te zatirajo, proti tistim, ki te zaničujejo, proti tistim, ki te tlačijo, ki ti pobirajo denar, davke. Je pravično boriti se proti njim. In Baraba je to naredil. In pravi, da v nekem uporu je ubil človeka. Ko so se borili proti rimski vojski, je ubil enega človeka in bil zato zaprt. Ampak, če gledamo, se je boril za pravično stvar. Na drugi strani pa Jezus Kristus, ki pravi, če te kdo udari po desnem obrazu, mu nastavi še levo. Po desnem licu mu nastavi še levo lice. Kaj pomeni, da nekoga udariš po desnem licu? Pomeni, da ga udariš z te strani, da ga preziraš, da ga uničuješ. Torej, tvoja pravica je, da se boriš nazaj, da se braniš. Vendar Jezus Kristus ne pravi tako. Pravi, če te nekdo prezira, če te nekdo zaničuje, mu nastavi še drugo lice. Če te kdo prisili, da gre z njim eno miljo, pojdi z njim dve. Če te kdo vzame plašč, mu daj še suknjo. Koga bi naj tisti Židje zdaj izbrali tam? Tega, ki se bori za pravice Hebrejcev, ali tistega, ki pravi, da moramo biti ponižni, da naj bi bili kot jagnje, kot ovca, ki gre na klanje. To pomeni, situacija ni tako enostavna. In glede v tej situaciji, kaj se je dogajalo? Naenkrat se sreča ta hebrejska religija in pa rimsko pravo, ali pa rimsko-grška kultura. In kaj naredijo? Kaj naredi mešanca tega? Ubije pravičnega. Nedolžnega. Tistiga, ki ni grešil. Tistiga, ki ni ravnal nepravično. Iz pravice uničijo pravico. Uničijo tistiga, ki se boril. In gledajte, da situacija je zelo enostavno prenosljiva v naše življenje. V tej situaciji, ko ta narod, Hebrejci, izberajo Barabo, ko kričijo Baraba, ubij Jezusa Kristusa, se lahko najdemo tudi mi. V našem življenju, če pogledamo naše, razumsko izbiramo Jezusa Kristusa, vendar če pogledamo naše konkretno življenje, koga izbiramo? Koga izbiraš ti v konkretnem življenju ali pa jaz, ki nisem boljši od nobenega? Zamislite si eno ženo, ki ima moža. In ta mož je pozabil na svojo ženo. Že celo desetletje je ni nikoli peljal na sprehod, ji ni prinesel rož, ni bil prijazen z njo, ji ni rekel, da jo ima rad, ji ni pohvalil, ko je prišel domov, pa je na mizi imel toplo kosilo. Če gledamo realno, ta žena ima pravico protestirati. Ima pravico reči, to ni pravično. Ta moj mož me ne ljubi, me ne mara, me prezira. Ima vso pravico reči to. In ta žena kaj naredi? Reče, zdaj pa dovolj. Se mogoče celo pogovarja s svojo prijateljico in tamo reče, le, ta tvoj mož je pa res pravi zmaj, to ne gre več tako naprej. In kaj naredi ta žena? Zvečer, ko pride mož v posteljo, se hoče dotakniti svoje žene, se ona obrne v stran. Naj se nauči ta moj mož. Kaj naredi ta žena? Proti nasilju se bori z nasiljem. Koga izbira ta žena? Izbira Barabo.
Izbira ne Jezusa Kristusa, zato ker se ne bori z ljubeznijo proti nasilju, ampak z nasiljem. Kljub temu, da to nasilje mogoče zgleda nedolžno, je pravica, ima pravico, da to stori. Vendar na koncu, če smo iskreni, kolikokrat mi v svojem življenju naredimo ravno to, da izbiramo Barabo iz svoje pravice, iz svoje pravičnosti. Ne izberemo Jezusa Kristusa. Ampak gledajte, zdaj ta beseda mogoče zveni težko. Mogoče je težko sprejeti to besedo, ker ta beseda pravi, glej, jaz ne ravnam prav. Ne želim soditi nobenega, ne mislite to, ampak želim postaviti sebe in pa mogoče tiste, ki želite, ki sprejemate to besedo v neko situacijo. Kdo smo mi? Kaj je naša realnost? In gledajte, ta beseda pravi, da si grešnik. Ampak gledajte, če bi Jezus Kristus ostal na križu, če bi ta beseda ostala v smrti, da bi Jezus umrl, pa konec, potem bi nas ta beseda sodila. Potem bi mi vsi bili danes sojeni. Bi vsi morali, ne vem, garati, delati pokoro, ne vem kaj vse, da bi lahko se odkupili za svoje grehe, ker naši grehi so pribili Jezusa Kristusa na križ. Naši grehi, naše življenje. Ampak ni se zgodilo to. Ampak Jezus Kristus je premagal smrt. Je vstal od mrtvih. Ni vstal na križu, ni vstal v grobu. Ampak ko so prišle žene grobu, je bil grob prazen. Jezus Kristus je vstal, je premagal smrt. Je pokazal, da je smrt premagana. Tvoja smrt, to, da se ti obnašaš kot Baraba, to, da ti nisi sposoben imeti rad drugega, ko te napada, ko gre proti tebi. Ne moreš ljubiti svojega sovražnika. Tvoj sovražnik je lahko tvoja žena, ko je ne sprejemaš, ko ti žena godrnja, ko zmeraj govori nekaj proti tebi. Ko ne sprejema tvojih odločitev. Ali pa moža, ki pije, ali pa moža, ki, ne vem, je ves zatopljen svoje delo in nima časa za tebe, za vajne otroke, za vajno družino. Glejte, v tej situaciji smrti te Bog ljubi. Preko svojega sina Jezusa Kristusa, ki je umrl in vstal za naše grehe. In glejte, ta beseda je vesela novica, ki lahko spremeni naše življenje. Ta beseda pravi, da nas Jezus Kristus ljubi do konca. Da nas sprejema takšni, kot smo. Da sprejema Petra. Peter, ki se obnašal kot veliki junak, je rekel, tukaj je meč, jaz se bom boril za tebe do konca. Tudi, če te vsi drugi zapustijo, jaz te ne bom zapustil. Jaz te ne bom zatajil. In pravi Jezus Kristus, spreden bo petel in zapel, me boš ti trikrat zatajil. In veste vsi, kaj se je zgodilo. Da je Peter zatajil Jezusa Kristusa. Ampak, gledajte, ko je zatajil Jezusa Kristusa, pravi evangelij, da so Jezusa vodili mimo in Peter je gledal Jezusa Kristusa in Jezus Kristus ga pogledal. Kako ga je pogledal? S pogledom ljubezni, s pogledom odpuščanja, s pogledom, ki pravi, Peter, jaz ti odpuščam. Jaz vem, da si ti grešnik, da ti ne moreš, ampak jaz te imam vseeno rad. Jaz te ljubim do konca. Glejte, zakaj govorim to veselo novico? Zakaj govorim to besedo? Zato, ker v bistvu ni pravičnosti brez Božje pravičnosti. Ni pravičnosti brez ljubezni. Ni pravičnosti v družini brez odpuščanja. Ker gledajte, beseda pravičnost je potrebno povezati nocoj z besedo odpuščanje. Da jaz lahko odpustim svoji ženi in da ona lahko odpusti meni. Da jaz lahko odpustim svojim otrokom, ko kaj naredijo narobe in da otroci lahko odpustijo meni, ko se zmotim, ko sem, ne vem, utrujen, ko jih kaznujem brez razloga, ko ne ravnam prav z njimi, ko nimam časa, da bi se z njimi pogovarjal, da lahko prosim od njih odpuščanje. In glejte, to je temelj pravičnosti. Ne samo v družini, ampak na splošno. Ker glejte, če govorimo o pravičnosti, kako lahko vzgajamo za pravičnost v družini, tako da prenašamo svojim otrokom vero. Tako da mi sami živimo vero. In mi dva ženo, tako kot sem prej rekel, imamo to milost, da v bistvu smo v eni skupnosti, ki živi, ki se srečuje dvakrat na teden. Imamo besedno bogoslužja, imamo maše, evharistije, spokorna bogoslužja, duhovne vaje, srečanja in vidimo, da preko tega stopa Božja beseda v najine življenje. In če se mi dva nismo sposobni odpustiti v svojem egoizmu, v svoji pravičnosti, Gospod naredi tako, da nam daje besedo, da nam pomaga, da vstopa Sveti Duh preko Božje besede v najino življenje in naredi to, da smo si sposobni odpustiti. In gledajte, tukaj se mi zdi, da je tisto, kar je temelj vzgoje za pravičnost v družini. Gledajte, jaz bom tukaj končal zdaj in bi
dal besedo svoji ženi Tatjani, ki bo govorila, kako v bistvu lahko prenašamo vero svojim otrokom. Torej, Jože je povedal, da imava 10 otrok. In tisto, kar sva nekako prijela kot starša, kot mlada starša, pravzaprav se niti nisva zavedala darov, ki so jih takrat v tistem trenutku prijela od cerkve, je bilo naj krstiva svoje otroke. Naj dava krstiti svoje otroke. In seveda, dobro, to večina ljudi ali pa mnogi ljudje še vedno dajo ljudi krstiti svoje otroke iz različnih razlogov. Ne, v križankah je geslo, podelitev imena, to je krst. Ampak midva so počasi odkrivala svoj lastni krst, bogatstvo lastnega krsta in potem so videla, da je to pravzaprav nekaj, kar je bistveno dati tudi najnim otrokom. To, kar je govoril Jože, da midva lahko svojim otrokom vse sorte nudva, poskusa biti najbolj idealna starša, najbolj imenitna starša, ne vem, kaj početi s temi otroki, jih, ne vem, vzgajati po najsodobnejših metodah, če midva ne preneseva vere, vere v življenje in vere v Boga, je potem, potem so vse stvari nekako brez okusa. In zato, kot sem že rekla, sva vse otroke dala krstiti kot majhne, kot dojenčki, so bili stari par mesecev, nekateri par tednov. In sicer sva jih krstila v skupnosti, zato da je te male otroke, da sva jih res lahko krstila v veri neke skupnosti. Ker to vero, o kateri je govoril Jože, o tej veri, in o tej možnosti, o tej sposobnosti ljubezni, ljubiti bližnjega in ljubiti na koncu konca svojega sovražnika, to ni nekaj, kar od naju prihaja. In sva ukrstila otroke v veri cerkve, v veri skupnosti, zvedoč, da nam bo ta skupnost pomagala vzgajati otroke in jih pripelja do odrasle vere. In otroci so bili krščeni, razen ene, vsi so bili krščeni na veliko noč, v paschalni vigiliji, zato ker je to pravzaprav središnji trenutek, središnji dogodek vsega leta, ko obhajamo ta Jezusov prehod iz smrti v življenje. In v tej noči, v tej paschalni vigiliji, otrokom prenašamo vero na poseben način. In v enem delu bogoslužja govorimo o tem, kako je Bog reševal Izraelce in kako pravzaprav tudi nas v konkretnem trenutku, ne vem, letos 7. oziroma 8. aprila, ko bo velika noč, da je Bog se spet sklonil k človeku in k človeštvu, da bi ponovno obnovil zavezo in obljubo, ki jo je dal Izraelcem. In takrat se potem otrokom tolmači seveda ta zgodovina Božjega ljudstva o tem, kako je Bog izpeljal Izraelce iz suženstva, iz Egipta, kjer so doživljali smrt, kjer so čakali lahko samo še na to, da bodo več ali manj pokončani, da jih ne bo več, da bodo izginili. Zato, ker se jih je bal faraon, ker so se jih Egipčani bali, ker so se množili. In so bili na tem, da izginejo kot narod. In takrat se je Bog sklonil k tej peščici sužnjev, ki so še ostali v Egiptu in jih je izpeljal iz Egipta. In je potem delal velike čudeže in je dokazoval svojo zvestobo. Jih je peljal prek puščave in so prišli že na rob obljubljene puščave, ampak niso mogli verjeti, da je to res njihovo, da je lahko res vstopil to obljubljeno doželo in jih je vrnil puščavo in jih je 40 let vodil po puščavi in po 40 letih jim je izročil v last obljubljeno doželo in potem nadaljeval to zgodovino odrešenja. In to prenašamo svojim otrokom. In ne gre samo za neko pripoved, neko zgodovino, ki se je zgodila toliko in toliko tisoč let nazaj nekemu narodu, ampak gre za mojo osebno zgodovino, za najno zgodovino, za zgodovino najnih otrok in ne nazadnje tudi za zgodovino človeštva. Da Bog še dan danes, tudi v tem letu, ki se nam zdi grozno, ker je recesija, ker sprejemamo zakonik, ker je vse narobe, se Bog sklanja k človeštvu, k konkretni osebi in jo vabi, naj izstopi oziroma da jo bo on povedel iz tega suženstva v svobodo, v obljubljeno deželo. In glejte, tudi mi, vsakdo izmed nas, to je samo pravzaprav ta, na nek način je to samo podoba. Tudi mi smo sužni. Naš največji problem je, da se tega ne zavedamo. Da smo vsi kar nekako samo sebi zelo všeči in da smo pravzaprav, dobro, mogoče z nekimi popravki, a ne, mogoče bo kar šlo. Ampak glejte, ta beseda o Izraelcih govori o tem, da je človek sužen. In največje suženstvo je suženstvo greha. In tisto, kar bi midva želela otrokom dati, da je mogoče, da te nekdo iz tega suženstva reši. Glejte, naš problem je, da še vedno razumemo greh in na žalost tudi otrokom na tak način greh predstavljamo in prenašamo,
da je greh nekaj, kar se ne sme, kar se ne spodobja. Ne? Nikar ga ne bi se te pomenšil, dragi otroci, ker bodo vsi vedeli, da je Medvedova družina grozna. Ni problem greha v tem, da se nekdo od zune obsoja in gleda, da, nismo, da smo taki in drugačni, da delamo neumnosti. Ni problem v tem. Ampak problem je, da greh, ki ga jaz storim, ali pa ki ga stori en moj otrok, ga ubije. Da je greh smrt. Da ni greh nekaj, kar je prepovedano, zato ker se je nekdo to zmislil, ker se je cirku zmislil na neke prepovedi, ali pa je Bog tam nekje daleč postavil 10 zapovedi, zato da bi maltretiral človeka in mu pokazal, kako je nesposoben živeti. Glejte, teh 10 zapovedi je Bog dal človeštvu kot pomoč. In zato bi tudi midva želela otrokom prenesti teh 10 božjih zapovedi, ki govorijo o konkretnem človeškem življenju in niso daleč od nas. In glejte, ko je Bog dal 10 zapovedi Mojzesu na gori, jim je potem obljubil tudi to, da jih bo odpeljal v obljubljeno deželo, če bodo izpolnjevali teh 10 zapovedi. In jim je tudi povedal, kako naj delajo, kaj naj počno. In pravi beseda iz 5. Mojzesove knjige, Šema Izrael, poslušaj Izrael, Gospod je naš Bog, Gospod je edini, ljubi Gospoda svojega Boga z vsem srcem, z vso dušo in z vso močjo. Te besede, ki ti jih danes zapovedujem, naj bodo v tvojem srcu. Ponavljaj jih svojim sinovom in govori o njih, ko bivaš v svoji hiši in ko hodiš po poti, ko legaš in ko vstajaš. Glejte, tu je pravzaprav zajet ves izraelski, ves židovski zakon o ljubezni do Boga, da je Bog eden. Ne, če pogledamo na svoje življenje in na življenje ljudi, ki živijo okrog nas, mi si kar naprej ustvarjamo neke bogove, neke idole, za katere smo prepričani, da nas bodo rešili, pa ne bo to zdravje, pa ne bo to denar, pa ne bo to dobra kultura, pa ne bo dobra vzgoja. To je cel kup idolov, ki niso bogovi. Ta beseda pa pravi, Bog je samo eden. In Bog je tisti, ki ti lahko daje življenje in ki te lahko izpelje iz tega suženstva Egipta. In glede, kot starša sva poklicana biti prva oznanjevalca te Božje besede svojim otrokom. In prenes to Božjo besedo, ker ta Božja beseda ni samo neka beseda, ki se izgovori ali pa ki se prebere iz svetega pisma, ampak je beseda, ki ima svojo moč, zato ker je Božja beseda, ker ni človeška beseda. In zato sva tudi dala krstiti svoje otroke kot majhne. Z vero, da bo to seme krsta nekega dne počasi z neko skrbjo zraslo v neko veliko drevo, v mogočno drevo odrasle vere. In glejte, ko govorimo, v kaj je pravzaprav to seme, ki je položeno od človeka, to se pravi, ki je bilo položeno v najne otroke, kaj pomeni to seme, kaj lahko to seme prinese? Ne? Kaj nam lahko daje krst? Ker mnogi v tem trenutku dvomijo, ne? A sploh dati krstiti otroke, zakaj krstiti otroke? To je nasilje nad otrokom. Nekateri se izpisujejo iz katoliške cerkve, ker niso krivi, ne poznajo bogatstva, ki ga nosi krst. In glejte, iz tega semena krsta lahko zraste novi človek, ki je podoben Jezusu Kristusu, ki je slika Jezusa Kristusa. In o katerem, to, kar je že Jože pravzaprav en del prebral iz govora na gori, Jezus sam opisuje, kdo je to novi človek, kakšen je ta novi človek. Ne? Pravi, da je ta novi človek ljubi svoje sovražnike, ki niso zelo daleč. Ne? Niso zelo daleč. Mi vedno mislimo, da so naši sovražniki nekje tam daleč. Naši sovražniki so v naši hiši. Kada mi gre tale moj mož na živce, je moj sovražnik številka ena. Ta beseda mi pa pravi, ljubi svoje sovražnike. In Jezus pravi, da je novi človek ne obsoja in ne sodi. Kolikrat v svojem življenju presojamo, obsojamo, precenjujemo, ocenjujemo, se ne strinjamo, godrnjamo. In to ni novi človek. To je stari človek, ki ubiva vsakemu izmed nas. Tudi v mojih otrocih, ki kar naprej godrnjajo, da šola ni pravična, da učitelji niso pravični, da sošolci ne delajo prav, kar naprej. In tudi mi vsi imamo to v sebi, tega starega človeka, ki obsoja. Jezus pa govori o novem človeku, ki ne obsoja in ne sodi. Novi človek daje miloščino na skrivaj. Naj tvoja levica ne ve, kaj dela desnica. Da znamo poskrbeti za brata in sestra, za ljudi okrog sebe, ki so v določenih potrebah. Ne, da bi zato zahtevali neko hvaležnost ali pa celo, da bi nad njimi se postavila z nekim patronatom. Češ, mi pa imamo, mi smo pa sposobni, pa lahko damo. Naj levica ne ve, kaj dela desnica. Ta novi človek ne prešuštvuje,
In vemo, da Jezus je to zapoved o prešuštvu postavil pravzaprav zelo ostro. Kdor samo pogleda žensko z mislijo, da z eno že tako poželivo mislijo, že prešuštvuje z njo. In to se nam zdi v tem svetu nemogoče. To je nemogoče, kako ljudje živijo vse tako, se poročajo, se ločujejo, živijo sem, tja, kako je mogoče? Ampak gledajte, mogoče je, če seme krsta, ki je v človeka položeno, zraste. In izraste v novega človeka, ki potem izpolnjuje to zapoved ne prešuštvuj. Novi človek se tudi ne upira hudobne, že to, kar je rekel že Jože prej. Ne? In predvsem tisto, kar se verjetno tiče predvsem te socialne pravičnosti med ljudmi. Ne? Novi človek, ki se rojeva iz tega semena krsta, ne služi mamonu, ne služi denarju, ampak služi Bogu. Ker vidimo, koliko krivic se dogaja v svetu, koliko nepravičnosti je v svetu zato, ker smo ljudje prepričani, da nam življenje prihaja od bogastva, od denarja. In smo sposobni marsikaj narediti, čeprav se mogoče tako na zlo ni zelo ekstremno, ali pa se ne vidi na zunaj. Ampak koliko stvari smo pripravljeni narediti, da uveljavimo svojo pravico oziroma da uveljavimo neko svojo korist. Ker smo prepričani, da nam od denarja, da nam denar lahko da življenje. V evangeliju je ena prilika, ko sta dva brata oziroma poslušala Jezusa. In eden od teh bratov pride k Jezusu in reče, Jezusu, poslušaj Jezus, zdaj pa tega zadost. Tale moj brat mi je ukradil čisto vso dediščino in mi je noče razdeliti z mano stvari. Daj mu reči, da tako ne gre, da to ni pravično. In ko ga Jezus posluša, kaj mu reče? Ne gre tja in ne razsoja med njima, ampak reče, kdo sem jaz, da lahko sodim med vama? Kdo sem jaz, da lahko sodim, kdo ima prav, pa kdo nima prav? In pove prvemu bratu, ki je prišel zatožiti svojega brata, ti si prepričan, da od tistega dela dediščine, ki ti pripada, da boš srečen, da boš dobil neko sigurnost, življenje. In zato, za tisto polovico ali pa tisti del, ki ti pripada, si pripravljen na nek način prezreti svojega brata, ga ubiti, predvsem svetom povedati, kaj je naredil. In potem govori tudi drugemu bratu. Ne? In tudi ti si prepričan, da ti bo življenje dalo tisti del, oziroma ta dediščina, ki si jo ukradil svojemu bratu. Glejte, kristjani smo pa poklicani služiti Bogu. Bog je eden. In to je tisto, kar želiva tudi mi, da svojim otrokom prenesti. Da niso bogovi maliki, ki jih ustvarjamo. Ne? Človek je izumitelj, kar se malikov tiče, kar naprej se izmišljuje neke nove stvari. Ne, kaj vse bi mu prineslo srečo. Ampak malik je navidezni Bog, ki v resnici ni Bog, ker ni učinkovit, ker ne daje življenja. In lejte, s to borbo se srečujemo vsak dan in se srečujejo tudi moji otroci. Če pa pustim oziroma če jim pomagam rast v veri, bodo počasi prišli do spoznanja in do izkušnje, da je Bog eden. Da je Bog eden, tako kot so se Izraelci morali naučiti. Ta borba je sicer doživljenjska. Po mojem še, ne vem, še na koncu verjetno se pojavi kakšen idol, ki te hoče odvrniti od Boga. Zato to besedo otrokom večkrat ponavljava. Glejte, mi ob nedeljah dopoldne z otroki molimo hvalnice. To je nedeljsko družinsko bogoslužje, kjer preberemo psalme tistega dneva, to se pravi nedeljske psalme, potem odpremo eno Božjo besedo in Jože potem skuša otrokom prenesti oziroma jih katehizirati, jim povedati, jim pomagati vstopati v to Božjo besedo, jim odpreti ušesa za Božjo besedo, da ne živijo kar tako. Ne? In da se tudi stvari, ki se dogajajo, ne dogajajo slučajno. Neko pomankanje, neka krivica, tudi veselje, rojstvo ali smrt, vse te stvari imajo nek smisel, nek kontekst. In Božja beseda imenitno odgovarja na te naše situacije. In v teh nedeljskih hvalnicah, potem je tudi ob koncu nedeljskih hvalnic, je pozdrav miru. Zato, da se lahko midva pred otroki pomiriva, ker bojne situacije so tako rekoč vsakodnevne, da se lahko pomiriva z otroki, da pravzaprav tudi večji otroci potem že počasi vidijo, ne, da od časa do časa pa vendarle nimajo prav in tudi oni prosijo odpuščanja in da se otroci med sabo pomirijo, ker to pa veste, da je kar naprej. Kdo ima bolj prav, kdo je na vrsti, kdo ni na vrsti, eden maltretira drugega in tako naprej.
In glede, ta objem miru, pozdrav miru v družini, je pravzaprav nek temelj novega začetka. Ker mi z nedeljo lahko začnemo na novo. In, lejte, zato je ta, in to je eden od stvari, s katerimi poskušava otrokom pomagati pride do vere. Pride do tega stališča, do te vere, da je Bog eden. In da je Bog tisti, ki je pravzaprav lastnik vsega, kar imamo. Da mi nismo lastniki ničesar. Nam ne pripada niti ta zemlja, na kateri živimo, niti te dobrine, mislim materialne dobrine, mislim duhovne dobrine. Mi smo tukaj za določen čas. Lastnik je pa Bog. In zato, ker nismo lastniki teh dobrin, smo dolžni, da jih delimo z drugimi ljudmi okrog sebe. Kar je pa seveda spet problematično zaradi naše človeške narave, ki je sebična, egoistična. In glede, v teh hvalnicah otrokom postopoma, zdaj spet letom primerno, zdaj, da naši otroci so, Monika je stara 3 leta, Katarina je stara 20 let. To se pravi, včasih je potrebno tudi videti, mogoče zelo z nekom posebej govoriti o določenih stvarih, ki se zgodijo. Vendar vedno poskušava odgovarjati na posebej na težave, na probleme z Božjo besedo. Ker gledajte, mi dva, kot Jože in Tatjana, kot mož in žena, kot oče in mati teh 10 otrokom, ne morava dati pravičnosti. Ne morava jim niti posredovati pravičnosti, ker sva sama po sebi nepravična, sva krivična. Lahko jim pa dajeva Božjo besedo. Božja beseda pa jih ne samo, da jih usmerja, ampak v njih povzroči, da se lahko spreobrnejo. Ker tudi otroci imajo potrebo po spreobrnenju. Imajo potrebo, da ta njihov krst zraste v odraslo vero. In glede, te hvalnice, bistvo hvalnice je pravzaprav blagoslavljati Gospoda, blagoslavljati Boga. Židje to izrecno naročajo oziroma že ponavljajo svojim otrokom in z njimi živijo na tak način, da oni blagoslavljajo Boga. Mi vedno prosimo, ne, Gospod blagoslovi to hrano, blagoslovi naše delo, blagoslovi, ne vem, naše otroke in tako naprej, kar ni pravzaprav nič narobe. Ampak sama beseda, kaj pomeni blagosloviti? Dobro govoriti o Bogu. In mi smo v teh hvalnicah poklicani, da dobro govorimo o Bogu. Da gledamo na zgodovino, na svojo konkretno zgodovino, na konkretno zgodovino, mojo osebno zgodovino, na zgodovino naše družine, na koncu koncu tudi na širšo skupnost, da gledamo z očmi blagoslavljanja, da Bog dela stvari dobro. Ne glede na to, da pridejo tudi situacije kriz, težav, ne vem, raznih grehov in tako naprej. In potem, ko so otroci stari približno 13 let, so povabljeni, da sami stopijo na pot spreobrnenja. To se pravi, da poslušajo kateheze, ki sva jih midva poslušala pred tolkimi leti, preden sva se poročila, da poslušajo kateheze in da vstopijo v krščansko skupnost, ki ni neka interesna skupnost nekih mladih, mladine ali tako naprej, ampak je skupnost, ki živi spreobrnenje. Počasi. In ki počasi odkriva bogastvo krsta. Tisto bogatstvo, ki ga ti otroci, ki so bili krščeni, nosijo v sebi. Glejte, moji otroci niso popolnoma nič boljši, kot so njihovi vrstniki. Da bi bili zato, ker so, ne vem, ker so bili krščeni, zdaj so pa samo, da je to že neka garancija, da so moji otroci boljši, kot so drugi otroci. Boljši kot njihovi sošolci, ki niso krščeni, ki ne hodijo k verouku in tako naprej. Ni točka razgovora o tem. Glejte, moji otroci so kristjani, zato ker so bili v to poklicani. Zato, ker so se rodili v krščanski družini. In biti kristjan ni nek, kako bi rekel, nek privilegij, ampak je služba. Jezus sam je rekel, da svojim apostolem je rekel, cerkev, kdo je, kaj je cerkev? Luč, sol in kvas temu svetu. In moji otroci so, ker so pač rojeni, zakaj si je Bog nas izbral, da smo krščanska družina. Želimo biti, saj nismo. Ne, ko govorimo o dejstvih življenja, je vprašanje, koliko smo krščanski. Ampak želimo biti in čutimo to poklicanost, da smo kristjani. In kristjani smo predvsem zato, da bi lahko služili svetu. Tej generaciji, temu trenutku, da bi lahko oznanjali veliko Božjo ljubezen. Ker mislim, da je bilo danes v bogoslužnem branju, ali pa ne vem kje, kaj je tista svetloba, kaj je tista luč, ki lahko razsvetli svet, ki lahko razsvetli situacijo, v kateri živimo. Nismo mi sami luč. Ne, zato, ker mi smo kristjani, zdaj smo pa luč. Zdaj bojo pa, če ljudje bodo nas gledali, bodo pa pametni, pa ne vem, kaj vse spoznali. Luč je Božja ljubezen.
In kristjani smo poklicani oznanjati Božjo ljubezen, poklicani smo oznanjati Božjo zvestobo, o tem, da je Bog dober, da pošilja dež hudobnim in pravičnim in krivičnim, to se pravi hudobnim in dobrim, da ne razlikuje in da pravzaprav na konc koncu Jezus sam pravi, jaz nisem prišel na svet zato, da bi sodil svet in potem tudi nisem prišel zaradi tistih, ki so pravični, ampak sem prišel zaradi grešnikov. In to je vesela novica, glejte, da se je Bog sklonil do človeka. Bog je človeka ustvaril iz ljubezni za ljubezen v popolni svobodi. In ta svoboda je včasih za nas popolnoma nerazumljiva. Kakšno svobodo nam Bog dopušča? Kaj vse človek lahko v svoji svobodi naredi? In je prepričan, da dela dobro. In včasih se ne zavedamo stvari. Ne? Lejte, Bog nas je pustil v taki svobodi in ve, da nam dopušča tudi, da grešimo. Da si polomimo zobe, da si polomimo glavo, ampak nikoli nas pa ne zapusti. Vedno znova se vrača k nam kot dobri pastir, ki išče eno izgubljeno ovco, čeprav je 99 drugih pustil tam na varno. In v naših sobi, en prostor, ki ga imam jaz malo pod ključem, no, zato da... Ni porisan, če slučajno kdo pride nepričakovano na obisk, da imamo nek prostor in tako naprej. Pravzaprav je to postal zdaj tudi prostor naših bogoslužij, naših svečanih kosil in tako naprej. In v tej sobi imamo sliko dobrega pastirja, ki ima za vratom ovco, ki jo nosi na svojih ramenih. Glejte, to je slika, ki jo bi midva, slika Boga, ki bi jo midva želela dati svojim otrokom. In da bi se res otroci, jaz sem prepričana, da Bog jim bo to dal, ta dar. Midva lahko posredovajava svojo izkušnjo, na koncu bodo se otroci morali stopiti na svojo pot spreobrnenja, na svojo pot, da bodo odkrili to Božjo ljubezen, da bodo izkusili, da se bodo dobesedno naučili Božje ljubezni. In da bodo potem enostavno, ponižno živeli v hvaležnosti za življenje, za to, da imajo družino. Čeprav včasih gudrnajo, nas je toliko, nikoli ni miru, bom šla kar od hiše. Ne? Ampak da bodo znali ceniti to bogatstvo, ki ga mnogi nimajo. Jaz sem v teh dneh, ko sem pripravljala to predavanje, veliko razmišljala o svojem življenju in o svoji mami. Moja mama se je namreč poročila zelo mlada, ker je zanosila in je, stara je bila 20 let, ko sem se jaz rodila. In vedno bolj vidim in sem ji vedno bolj hvaležna za to, da se je odločila zame. Ker je ostala popolnoma sama, potem se je še ločila od očeta, ker ni šlo. In odkot njej takrat moč, neka življenjska energija, da se je odločila, da bo kljub temu, da je bila nepreskrbljena, tako rekoč je ravno kar dobila neko službo, se odločila zame. Jaz lahko, pravzaprav, če bi kdaj želela kako knjigo napisati, ali pa nisem kakšen strokovnjak za knjige, bi morala napisati hvalnico svoji materi. Če dovolite, jaz bi samo še par stvari povedal, par misli za konec. Namreč, meni se zdi tukaj, lejte, mi nismo idealna družina. Nismo brez problemov, nismo tukaj zdaj kot nek vzor drugim družinam, ampak jaz lahko pričujem to, da je lepo biti krščanska družina. Da je to nekaj prelepega. Govorim to zato, ker se mi zdi, da danes v svetu je tak tip družine, krščanski tip družine, eni pravijo naravna družina, tradicionalna družina napadana, ker jo želijo uničiti, vendar najna izkušnja povsem nekaj drugega. Jaz bi rad rekel to, da niso vse stvari dobre, da niso vse stvari prav. Nas hoče prepričati, da je vse enako, da je vse dobro, vendar to ni res. Pravi Božja beseda, da je Bog ustvaril človeka po Božji podobi, po svoji podobi, kot moža in ženo je ustvaril, kot moškega in žensko. Je ustvaril družino in družina je nazareška družina, je podoba Svete Trojice, kjer so oče, mati in otroci. In to je krščanski tip družine, ki ga želijo danes očrniti in na nek način uničiti. Jaz bi rad tukaj rekel, da se mi zdi, da to, kar smo danes govorila, ali pa kar je tema tega nocojšnjega srečanja, vzgoja za pravičnost lahko prihaja samo preko krščanskega nauka, preko vere v družini, v naših slabostih, v naših problemih. Vendar samo na tak način lahko otrokom damo res pravo vzgojo za pravičnost, ki je v ljubezni, ki jo prvo Bog daje nam.
in potem jo tudi mi v svojih slabostih lahko damo drug drugemu. In zato, glejte, mi dva smo tudi v civilni iniciativi za družino in pravice otrok. Mi, jaz sem prepričan, da ta zakonik, ki ga zdaj smo ga sprejeli v naši državi, pa bomo zdaj šli na referendum proti njemu, jaz popolnoma z mirno vestjo in popolnoma s prepričanjem glasujem proti. Zato, kar, to, kar danes počnemo z družino, ni v prid našemu narodu in naši družini. Najno prepričanje je to, da v bistvu edino krščanska družina ali pa družina očeta, matere in otrok lahko da tisto največ otrokom in da otroci imajo pravico do svojega očeta in do svoje mame. Hvala lepa.